No prisluhnimo, kakšna je zgodba gospoda Miljuša. Poslušajmo, kakšna je zgodba gospoda Miljuša. Jaz sem imel nesrečo 1972. v jeseni, ko je gostoval znani klub Santos iz Brazila z nogometno legendo Pelem. Tedaj ste imeli okoli 16 let, tako nekako približno. In kombinirani klub, kombinirana sestava Sarajeva in Želje je stala na črto Santosu. Vendar med tem, ko smo se bližali stadionu, ali je to bil dežurni ali pa policaj, je nekdo vrgel opeko na nekega privrženca, ki je poskušal priti na stadion čez ograjo. Ta opeka mi je prišla z leve strani in me je zadela v levo arkado. Padel sem, nekateri fantje so me prinesli na stadion in doktor Hasanagić kot službeni zdravnik nogometnega kluba Železničar mi je postavil majhen obliž, tako da v tem trenutku nisem imel nikakršnih težav. Bila je to ena majhna rana, čeprav je opeka bila ogromna. V vojni spet, 20 let pozneje, leta 2009, v isto levo oko me je zadel kamen zmrznjene prsti, k sreči to ni bil geler, ampak od tistega strašanskega bola na trenutek nisem nič videl. Čeprav se mi je vid hitro povrnil, tako da sem do leta 2009 imel popolnoma vid brez problemov. Medtem, po neki rutinski kontroli v neki optični trgovini, poskušali so mi izostriti vid na levem očesu. Rekli so mi, da nikako ne morem, da nikakor ne morejo videti dioptrije na levem očesu. Meni je to bilo čudno in sem se doma pogledal v ogledalo in sem videl, da na levem očesu imam mreno. Potem, ko sem šel na pregled pri nekem zdravniku v Sarajevu, mi je on rekel, vi imate problem z levim očesom, posledice pa so nekih travm, torej udarcev, in je dodal, vi na to oko vidite samo svetlobo na en meter oddaljenosti. Jaz enostavno vidim samo roko na en meter oddaljenosti od mojega očesa. On pa pravi, jaz bi vam priporočil, da se ne dotikate tega očesa, ker z njim ne morete ničesar narediti. Pomislil sem, kako to oko enostavno ima 40 let, pa še tista poškodba med vojno in z ozirom na to, da je oko tako majhen organ, rekel sem, zares nimam šans, da bi na njem ponovno dobro videl. Naenkrat se mi je porodila ideja, zato da naj pogledam v svetem vidu. Vseeno oni imajo izkušnje. Vem, da oni, kot se reče, imajo izkušnje v Amirovem primeru. Bral sem o njem v časopisu in ko sem pomislil, da Amir ni videl 30 let in da je naenkrat spregledal, enostavno tu mi je dalo upanje, da oni vendarle imajo neko rešitev. Potem je doktorica Marina rekla, da 26. pregled je pa bil 21. prihaja ta strašni doktor iz Aten, Ioannis Theokaris, pravi, da bo on naredil ablacijo in katarakto, pomeni, da bo zamenjal lečo. Jaz pravim v nekem trenutku, doktor Ioannis, profesor, vi ste mi rešili levo oko, on pa mi odgovarja kot majhen otrok, bravo, jaz, vidite, tudi očala sedaj nosim, ko gledam nekaj drobnega na televiziji, sicer sploh ni potrebe po očalih. Sijajno, hvala vam lepa.